Teden dni pred začetkom spomladanskega dela prvenstva je bil za grofe na sporedu zadnji pripravljalni test. Na domačem dvorišču je bila za zaprtimi vrati nasprotnik ljubljanska Olimpija, prvo uvrščeno moštvo prve lige Telekom Slovenije. Prvi so zapretili gostje. Savić je pobegnil po desni, podajo proti Kregarju in nevarnost za naš gol pa je preprečil Josip Čalušić, ki je žogo izbil v kot. Dario Vizinger je podal proti Luki Kerinu. Njegov strel je Orbanič odbil. Odbitek pa je Dario Vizinger nato poslal v okvir ljubljanskega gola. Ivan Božič je žogo prepustil Advanu Kadušiću, ki jo je odložil na rob 5-metrskega prostora. Dario Vizinger je bil za las prekratek. Advan Kadušić je s peto atraktivno žogo podal v prazen prostor. Preko Ivana Božiča je prišla do Darija Vizingerja, ki je lepo zavrtel Burina, a je njegov poizkus Orbanič s težavo uspel odbiti. Za Olimpijo je poizkusil Knežević, visoko preko našega gola. Podaja Advana Kadušića na bližnjo vratnico je našla Darija Vizingerja, ki je z glavo meril za las mimo gola. Mitja Lotrič je podal iz kota. Orbanič je šel iz vrat in žogo izbil naravnost na nogo Ivana Božiča. Ta pa jo je med ljubljanskimi nogami poslal v njegovo mrežo. 32. minuta, Celje Olimpija, 1-0, Ivan Božič. Podajo Darja Vizingerja je Kami izbil, a je do nje prišel Denis Marandiči in pripravil strel Miti Lotriču, ki pa je meril preko ljubljanskega gola. Odaleč je poizkusil Advan Kadušić, ki žoge ni zadel tako, kot si jo je želel. Valenčič se je znašel iz oči v oči z Matjažem Rozmanom in zadel vratnico. Rumeno-modra sila je stekla v protinapad. Žogo je povlekel Ivan Božič, ki je bil prehiter za Jurčeviča. Podal je do Darja Vizingerja, ki je lepo našel Mitjo Lotriča. Kapetan je iz igre vrgel Burina, ki mu ni preostalo drugega, kot da ga zaustavi s prekrškom. Direktni rdeči karton za olimpijinega branilca, 11 metrovka za Celje. Požvižgal se je na nepisano pravilo, da ne strelja tisti, nad katerim je storjen prekršek. Orbanič v levo, žoga v desno in v njegovo mrežo. 58. minuta, Celje Olimpija, 2-0, Mitja Lotrič. Žan Zaletev je z dotikom iz igre vrgel Tomiča. Žogo je odložil prazen prostor za Ivana Božiča, ta pa jo je podal na oddaljenejšo vratnico, kjer jo je Luka Kerin zabil v mrežo Orbaniča. 66. minuta, Celje Olimpija, 3-0, Luka Kerin. Poizkusil je Savić, lahek plen za ptujsko hobotnico. Sokolje oko Darja Vizingerja je lepo videlo utekajočega Mitjo Lotriča. Lep sprejem, slabši drugi dotik, žoga v roke Orbaniča. Do konca tekme nismo videli več zadetkov. Celje 3, Olimpija, vodilna ekipa državnega prvenstva, 0. Generalka uspela. Najuspešnejša slovenska ekipa na pripravah v Antaliji je zmagoviti niz z južne turške obale prenesla tudi na domače nogometne zelenice. Pripravljalno obdobje je za nami. Izkupiček 7 tekem, 6 zmag, 1 remi, 0 porazov. Gol razlika 19-2. Pripravljeni. Spomladanski prvoligaški ples začenjamo v soboto ob 16. na stadionu Zdežele proti Aluminiju. Knežje mesto, stopimo skupaj. Gremo po Evropo, gremo Celje.